Če gospod Mikuš, Igor je vas je označil za tistega, ki ste najbolj zaslužni, da grad čisto tuji. Zdaj pa mogoče, če ti še malo poveste svoje. Zaslužen ali kriv? Ker če ne bi, če se ne bi takrat lotili, danes ne bi bilo več problema. Ne? In bi imeli, sicer Igor je govoril o razvalinah, razvalina je nekaj plemenitega. Ne? Naši gradovi pa se žal spreminjajo v čist navadne podrtije. Ne? In mislim, da tu bi bilo treba nekaj narediti. Seriji teh posvetovanj oziroma okroglih mis se pravi oziroma ime gradovi na razpotju. Jaz se močno bojim to, kar vidim, da so gradovi, vse za grad Bor, lahko rečem, da je v slepi ulici. Ne? Kaj ti? V grobem so se sanacije, govoril bomo o sanaciji, ne oziroma o gradbeno-restauratorskih delih, so se v bistvu končala tam nekje leta 90, mogoče še kaj je bilo 91 storjenega in moram reči, da je takrat grad bil v sorazmerno dobri gradbeni kondiciji. Največji problem takrat se je kazal v severnem traktu, kjer so bile umeščene hotelske sobe. Namreč hotelske sobe so zgradili znotraj same grajske lupine na obokih, ne, na banjastih obokih, ki katerim pa so, zato da so pa spodaj lahko imeli neke druge, mislim, da skladišča, če se prav spomnim, so enostavno obočne vezi porezali. Kdor se je ukvarjal kaj z grajsko ali staro arhitekturo, bo vedel, ne, da so ključi, ne, ključnega pomena, dobesedno, ne, teža teh novih sob, sanitarij in ostalega, kar je spadalo zraven, so povzročile, da so se oboki začeli posedati in odrivati vertikalne stene in tako se je vertikalna stena, ki je severna stena severnega trakta na Dravo, enostavno nagnila, ne bom se točno spomnil, je pa zapisano v članku Stojana Ribnikarja, ki je potem obnovil vodo, kar za, skoraj, mislim, da skoraj za meter. Skratka, sanacijo smo začeli tu, da smo odstranili kompletno vse te dodatne novogradnje znotraj grajske lupine. Potem se je izkazalo, da je severna stena zgrajena na neravnem terenu, delno na nasutju, delno na, kot bi rekel, na takih konicah skalnatih. In se je začela med konicami, kjer je bilo nasutje, se je začela posedati. Tam so skopali vodnjake, meter za metrom, en meter vodnjaka in ga napolnili z armiranim betonom, potem pa eno polje spustili, pa naslednje in naslednje. Potem smo z armirano-betonskimi stenami, smo, ja, lahko rečem, smo povezali severno in južno steno severnega trakta, tako da je zdaj tak, vsaj takrat bil, danes ne vem, ker me ni bilo tam, ampak mislim, da, to, da bi to moralo držati. Igor, ti si hodil tam, ne? Je, tam je sem ta lok, ki sem pokazal pod kapelo. Skratka, imamo dve etaži kleti, ne, in pod spodno etažo kleti je so bili ti vodnjaki 6 metrov globoki. Ljudje, ki so noter delali, so bili, lahko rečem, malo nori. Ne? Ker jaz sem sicer vsako jutro prišel tja in sem šel noter, ne zato, da bi se delal pametnega ali pa da bi hotel jim kaj povedati novega, ne, ampak preprosto zato, da bi jim naredil korajžo. Ne? Da bi videli, da so kolikor toliko na sigurnem, pa niso bili. Ne? In srečo smo imeli, da se ni nič, da se ni nič hudega takrat zgodilo. Res veliko srečo. To je bilo pod
pod kapelo. Ne? Kapela je bila tudi povezana, tako da... Tale del, ne? Ja, ker kapela je odprt, to je odprt prostor, ki je, mislim, da je 10 metrov približno ima odprtega prostora in ta je dejansko v zrak ostal, ne? Ker spodaj pa sta še 2 kleti pod tem. Ne? In, zgore je bilo zvezano z betonskim železom, ne? To se pravi centimeter debelim železom, ki je bil navit na tram, tako da je skupaj, tako kot se našpana, recimo, ne, ne znam prav povedati. Ne. Skratka, tisto je bilo navito, tako da, da smo skupaj, da smo zunanje stene skupaj potegnili. Če bi delili doktorate, ne, potem bi lahko inženjer Stojan Ribnikar za to delo, kar ga je naredil tu, dobil doktorat. Vse drugi posegi, ki so bili, ne, so bili, kaj bi rekel, otroče lahke. Je pa bilo dosti, je bilo pa vloženo takrat res dosti denarja, pa lahko še eno anegdoto zraven, kako smo lahko sploh grad začeli, da smo dobili toliko denarja, ker je bilo za takrat sorazmerno zelo dosti denarja, mogoče največ denarja za vse, od vseh objektov. Namreč grad smo proglasili za spomenik NOB, Narodnoosvobodilne borbe. Ne? In ker je bil pač ta zbirni center, leta 41-42, ne, smo rekli, uf, to bo, ne. In če se ne bo kaj dosti spremenilo, ne, bodo ostanke ščitili naravovarstveniki, ki imajo zdaj v stolpu, ni oni, ne, v stolpu je namreč, kot oni temu v narekovajih rečeno, rečejo porodnišnica netopirjev. Ne? In če ne bo, če ne bo druge rešitve, bo pač, bo pač to tam, ne? In bojo ščitili ostanek, verjetno samo stolpa. Ne? No, ampak glede prenove, ne? In, jaz mislim, da je treba imeti, za vsaki stvari, ki se človek loti, je treba imeti vizijo. Ne idejo, ampak vizijo in za to vizijo stati. In tam nekje v začetku 80-ih let sva s kolegico arhitektko Marlenko Habjanič naredila eno študijo, to se malo pejorativno dan sliši, da narediš neko študijo, ne, ampak res je bilo tak pregled grajskih stavb in njihova ocena, kako bi jih lahko uporabili v turističnem gospodarstvu v podravski regiji. To bi nekje na zavodu bi še ta otegnil, ta študija, ta papir bi še otegnil bit in bi ga kazalo poiskati. Namreč, grad Borl je nastal mogoče iz strateških razlogov v svoji zadnji aktivni, da rečem, ali pa pozitivni fazi, pa je bil rezidenca. Ne? Rezidenca ene družine, danes iščemo vsebinske analogije in danes je lahko grad Borl resnično hotel. Lahko se ga rešuje postopoma, ampak z vizijo, kaj bomo z njim v končni fazi naredili. Namreč, bilo je v preteklosti, prav še recimo nedavni, 10-15 let nazaj, je bilo narejeno nekaj posegov, ki so bili, moram reči, za moje pojme, brez veze. Da tako rečem, ne? Da neko tlakovanje z nekimi ploščicami, nekdanje recepcije pa in podobne neumnosti, ne? Zdaj se spomnil rimskega, oziroma latinskega pregovora, quid quid agis prudenter agas et res pice finem. To se pravi, karkoli počneš, počni s pametjo in gledaj na konec. To se pravi, vsak poseg, tudi vsak premik opeke, bi moral slediti nekemu cilju. In ta cilj je za moje pojme tukaj v Naborlo lahko samo grajski hotel, ki nudi s svojo okolico izjemne možnosti.
drugega tu ne vidim, ali pa da ga kažemo, da počakamo, pa ga kažemo kot plemenito razvalino. Kakšno mesto stopne še? Ne, bojim se, da ne. Je pa, moram pa še nekaj reči, da smo tam tudi v začetku 80-ih let, ko smo se te malo bolj kompleksne prenove lotili, kolegica Marinka Lazarević, ki je bila ta arhitektka, ki je bila taka tudi pri nas na zavodu v Mariboru v službi, naredila tudi eno preverbo, ne bom rekel, da je bil idejni projekt, eno preverbo, ali bi lahko v Naborlo naredili čisto sodoben grajski, ne, kot, se, kot jih poznamo po Evropi okrog, grajski hotel in se je pokazalo, da ja, namreč v čem je bil problem, pa je bil, ne, da takrat vsak, ki, je, ki si ga vprašal, ali bi to bilo, je rekel ja, če je za en avtobus postelj noter, ne, to je bil standard. Ne. To se pravi tam nekje med 45 in 50 poslami. No in ona je to, kar moram reči, za tiste čase, ko pravzaprav nismo vedeli kako in kaj, ne naredila kar eno solidno osnovo, ki bi okazalo, če bi se odločili za eno vizijo v tej smeri, okazalo tudi še vzeti v roko. Tako da ne samo, da je fizično bilo kaj narejenega, bilo je tudi projektno, vizijsko tudi kaj storjenega. Vendar, treba je storiti danes. Ne jutri, ne še manj pa pojutrišnjem. Ampak treba je storiti danes. Vsaka, pa še to, vsak objekt, v katerem ni življenja, je obsojen na propad. Lahko mi še tako okna delamo, ne? Lahko še karkoli naredimo. Če tu notri ne bo nekega programa, ki pa je tudi usmerjen v neko vizijo, ne, ki zasede del, samo delno zasede kapacitete, kubaturo, da tak rečem, ne, bo, ne bo z tega nič. Ne. Zato so bili tisti naše, naša prizadevanja, da bi bil noter tukaj hišnik, naslednji je in je tudi bil, ampak ga potem, ne vem, zakaj, kako tega se žal ne točno več ne spomnim, zakaj ga ni več, ne. Nekdo nekaj ni hotel plačevati, misli, da je bilo, da bi moral, da bi mu elektriko plačevali. Za nekaj banalnega, ne. Podobno je bilo v Turnišču, za podobno rešitev smo se zavzemali v Viltužu, ne? Ampak žal, ne, škarje in platno ni na zavodu, žal, ampak delno na ministrstvu, predvsem pa na vladi, ne, ki nikoli ni znala, se ni zavedala, govorimo o vladi, da mi na ministrstvu še kar na vladi, na nobeni vladi se noben ni zavedal, da je to neka nacionalna vrednota in vrednost. Vrednost in vrednota. Nihče. Vsak je rekel, dajte mir s tem. Ne? Razen, se tak se spomnim enkrat, oba dva so bila kadilca in smo odpirali na Ptuju nekaj in sva šla z ministrom Šeligom na cigaret, ven, ne, iz neke prireditve in pa rekel, kaj pa kaj Dornava, ne, tak sem rekel, ne vem, rekel, to bi pa lahko za, to bi si pa država lahko za rezidenco prvoščila, ne. In to je bila od edin pozitivni odziv iz vlade. Hvala. To je, jaz ne bi dolgovezal, rad bi še samo eno stvar rekel, da vse, kaj se je dogajalo na Borlu, okoli prenove in obnove, je zajeto v monografiji Grad Borl iz, ne vem, kjer ga leta je že. 20, ne? 20, ja. Da res, jaz da sem se, ko sem se tisto prebiral, spet pred par dnevi,
sem gledal, o, glej, sem rekel, a to tudi. Hvala lepa.